jaz točno vem, zakaj ga vaš Wi-Fi sračka in sem vam že parkrat povedal, kaj treba narediti, ampak no, Pikachu knows everything. Zato vam bom mogoče na koncu videa spet povedal, zakaj. Baje imajo ljudje tako velike hiše in stanovanja, da imajo težave z Wi-Fi omrežjem, da na WC-ju ne morejo gledati TikToka in da v zgornjem nadstropju uporabljajo prenos podatkov? Jaz teh težav nimam, ampak kaj pa jaz vem, živim v stanovanju velikosti škatle v čevlu. Ampak šalo na stran, odkar sem štartil ta YouTube kanal in ko sem naredil prvi video o Wi-Fi routerju, ki je bil kot zanalaž Linksysov, sem prejel kar nekaj klicev prijateljev, ki so me spraševali, kako rešiti težavo slabega Wi-Fi signala. Pri večini je bila rešitev enostavna, nekateri so pa imeli resne težave zaradi debelih sten, armiranega betona in podobno. In prav njim je namenjen Linksysov Atlas Pro 6 Mesh sistem, katerega bom predstavil. Ampak najprej, kaj sploh je mesh sistem? To je vrsta brezžičnega omrežja, ki uporablja več med sabo povezanih naprav, te imenujemo vozišča oziroma nodes. To je alternativa tistim ojačevalnikom Wi-Fi signala, ki v večini niso stabilni in ne delujejo dovolj dobro. Namesto uporabe enega routerja je v mešu povezanih več naprav, postavljenih po prostoru, ki komunicirajo med seboj in tvorijo eno celovito omrežje. Tako da vaš telefon vedno misli, da je priključen na eno in isto Wi-Fi omrežje, ne glede na to, kje se nahajate v hiši. To je taka poenostavljena razlaga za osnovno razumevanje mesh sistema. Linksy so mi poslali komplet dveh vozišč, ki sta namenjena srednje velikim hišam in stanovanjem. Atlas Pro 6 je Wi-Fi 6 sistem, ki podpira hitrost do 5,4 gigabitov na sekundo, ker uporablja dual band AX5400 standard. V škatli dobimo, kot sem že omenil, dve napravi, dva napajalca in metrski UTP kabel. Napravi sta zelo elegantni. Vitka kvadratna stolpa bele barve bosta lepo zgledala na polički v dnevni sobi ali v kuhinji, kamor sem jaz postavil svoj Note, ima visok faktor odobravanja strani žene, kot pa ostali routeri s štrlečimi antenami, katere ne veš kam bi skril, brez da zgubiš moč signala. Na vrhu ima eno in edino LED lučko, katero pa nažalost ne moreš ugasniti. Zadaj imamo 4 UTP priključke, eden za internet in 3 za mrežo ter vhod za napajanje. Postavitev sistema je enostavna. Na telefon si naložite Linksys aplikacijo in sledite navodilom. Preko Bluetootha se telefon poveže z enoto, preveri internet povezavo, upišete ime Wi-Fi omrežja in ustvarite geslo. Potem si ustvarite Linksys račun, preko katerega lahko dostopite do modema, tudi če niste doma. Če ste prižgali še drugo napravo, jo bo dodalo v mesh omrežje. Jaz sem to naredil kasneje in namestitev je bila enostavna. V aplikaciji izberete Setup a new product, dodajte vozišče, Note in počakajte, da aplikacija naredi svoje. To traja lahko par minut, tako da si vzemite čas. Vozišča lahko kasneje dokupite in jih dodajete po potrebi. V mesh sistem lahko dodate tudi druge kompatibilne Linksys naprave, tako da niste omejeni samo na Atlas Pro serijo. Spisek kompatibilnih naprav najdete na njihovi spletni strani. Seveda lahko dodajete neomejeno število naprav. Vozišča lahko med seboj povežete s kablom ali preko Wi-Fi-ja, preko kabla so seveda povezave najhitrejše, ampak lahko kombinirate. Recimo, dva noda povežete s kablom, ostale tri pa preko Wi-Fi-ja. Stolpiči imajo vgrajenih 5 visoko zmogljivih omnidirectional anten, katere oddajo signal kot žarnica, ki oddaja svetlobo v vse smeri, tako da imamo čim boljšo pokritost po prostoru. Atlas Pro ima dostop do 160 MHz kanalov, kateri zaenkrat niso preveč zasedeni, DFS oziroma dinamična izbira frekvence pa poskrbi, da je manj moten in da so povezave stabilnejše. Kar se večina ljudi ne zaveda, je to, da so routeri kot eni mini računalniki. Vsak ima svoje zmogljivosti za različne uporabnike. Zahtevni uporabniki potrebujejo bolj zmogljive naprave in te imajo močnejši hardware. Boljši procesor, več rama, več odhodnih in dohodnih anten, več naprednejše tehnologije v sami enoti. Tako kot pred gamingu, če želimo maksimalno kvaliteto brez zatikanja, je potrebno kupiti dovolj zmogljiv računalnik. Med srednje zahtevne uporabnike ponavadi štejemo družine, ker se hitro pojavi veliko število naprav. Telefoni, tablice, več TV-jev, računalnikov, Xbox, klimatske naprave, pametne naprave in tako dalje. Skratka, tukaj imamo lahko da hitro čez 20 naprav povezanih v omrežje in če kupimo en poceni router, ta ne bo imel dovolj procesorske moči, da bi upravljal z vsemi napravami hkrati. Te so namenjene nezahtevnim uporabnikom, ki imajo par napravic doma in jih uporabljajo za branje novic ter mogoče kak YouTube.
Atlas Pro 6 ima dvojedrni gigahertzni procesor, ki z lahkoto prenese 60 ali več naprav povezanih nanj. Spada med naprave Set and Forget, kar pomeni, da je primeren za začetnike in uporabnike, ki niso vešči mrežne opreme. V glavnem, splača se vložiti kak evro več v dober usmerjevalnik, kateri vam omogoča razširitve tudi v prihodnosti. Atlas Pro 6 lahko kupite v treh različicah, posamezno enoto, paket dveh, katerega sem dobil jaz, in paket treh naprav. Seveda lahko kasneje dokupite dodatne enote po želji. In zdaj, tako kot sem obljubil na začetku videa, največji krivec za slab in nestabilen Wi-Fi so ponavadi modemi operaterjev, katerega najbolje skriti v eno omaro, izklopiti njegov Wi-Fi in preklopiti svoj router nanj in sistem prešparati živce. Verjemite mi, ni to moj prvi rodeo. Največ živcev vam bo pa prešparalo to, da stisnete en like, če vam je bil video všeč seveda, da se naročite na moj kanal, je zastojn, nič vas ne košta, men pa to ful pomeni, in da delite video med prijatelji. Ne biti sebični in me skrivati samo za vas, sharing is caring. Mi pa se vidimo naslednjič. Čau.